spoštovani. Na prizorišče prihaja predsednik Republike Slovenije, Borut Pahor, ki bo položil venec pred spominsko obeležje Nikoli več. Spoštovane in spoštovani, vabim vas, da se približate odru, kjer se bo nadaljevala nocojšnja slovesnost. Daleč v neznanem morju je pika na obzorju, je lisa iz megle. Med svitom in meglo iz bele vode vzhaja in neizmerno traja in v hipu gre na dno.
in morje od slasti je težko in pijano in sol zatiska rano in slutnja, da ga ni, da so na temnem dnu samo zasute školjke in veje, grenke, oljke in zibanje mahu. A voda se odpre in močna zvezda vzide in nova ladja pride in južni otok je. V naših krajih smo odnekdaj sanjali morda malo bolj melanholično zaradi naše mile pokrajine. Sanjali smo in verovali v boljši jutri. Te sanje in vero v prihodnost je v pesmi Južni otok ubesedil tudi naš rojak Kajan Tankovič. V njegovem južnem otoku so skrita naša intimna in tudi naša kolektivna upanja. Kovičev južni otok je med drugim morda tudi naša samostojna Slovenija, ki so jo skozi stoletja sanjali rodovi naših prednikov. Zato zdaj vabim na oder župana občine Gornja Radgona, gospoda Stanislava Rojka, da skozi prizmo dogodkov izpred 25 let nekaj pove o današnjih upanjih in sanjah Radgončanov. Spoštovani gospod predsednik republike, Borut Pahor, spoštovan visok častniški zbor, drage soborke in soborci, občani in občanke, dame in gospodje, ki ste od blizu in daleč prišli na ta lep dogodek. Karel Destovnik je že pred dolgo leti zapisal: "Veš, mama, lepo je živeti, to da za kar sem umrl, bi hotel še enkrat umreti." Tako verjamem, bi povedali tudi vsi tisti, ki so padli za našo domovino pred 25 leti. Tako verjamem, bi povedali tudi vsi tisti, če bi se to zgodilo, pa se hvala Bogu ni, ki smo takrat žrtvovali največ, kar imamo, ali pa se je postavili na oltar domovine največ, kar imamo, to so svoja življenja. In če nas sprašate, ali nas je bilo takrat strah. Jaz sem bil namreč tukaj, skoraj da na tem mestu, aktivni udeleženec bitke za Radgono, vam iskreno povem, ja, bilo nas je strah. Ampak za koga, drage moje soborci in soborci, bodo prikimali? Ne za sebe, ampak za mamo, očeta, ženo, otroka in tiste, ki še pridejo na ta svet. Bilo nas je strah, da se nam ne uresniči to, kar smo gradili, pa so naši predhodniki gradili že veliko prej, leta in leta, tudi majstrovi borci na tem mestu. In še kdo med 41 in 45. Naš sen se je takrat uresničeval, ampak morali smo prijeti orožje v roke in reči odločni ne. Mi smo tukaj gospodar, tukaj govorimo slovensko. Pa če ravno v dialektu, ki ga morda preko Trojan včasih kdo ne razume, ali pa se dela, da ga ne razume. Pa vendarle, govorimo slovensko in bomo govorili slovensko. In seveda ne morem mimo tega, da je vendarle tisti, ki je v Radguni streljal po nas, ko so padale tudi žrtve, vendarle šel skozi naš pravosodni sistem brez obsodbe. Radgončani, seveda, pa tisti, ki smo bili tukaj aktivni, temu odločno nasprotujemo in se s tem nikako ne bomo nikoli mogli strinjati. In jaz nisem tisti, ki lahko o tem presoja, verjamem pa, da bo zgodovinar, ki bo zapisal neodvisno o teh dogodkih, zapisal tako, kot je prav, da smo mi bili tisti, ki smo bili na pravi strani, da smo mi bili tisti, ki smo imeli svoj prav, ki smo branili svoj dom in vse to, kar sem prej našteval. Pa tudi, če kdo misli, da nas je bilo strah, koga pa ni strah, ko švigajo krogle. In če vendarle
Ob tem svečanem trenutku pa zelo pošteno priznamo, da je teh 25 let naše samostojnosti bilo kljub vsemu zelo uspešnih. Ve, spomnite se, kako smo živeli takrat, s čim smo se vozili, kje smo živeli. Res je, tudi danes je hudo, ampak vendarle, imamo jo, naše je in gradimo jo mi, ne nekdo drug. Mi odločamo o tem, kako bo, ker jo imamo suvereno in našo in v njej odločamo mi. In to je tisto, za kar, drage prijateljice in prijatelji, smo pripravljeni in verjamem vse vas. Kljub temu, da vas veliko ni zadovoljni, kljub temu, da je socialna stiska tudi tukaj na robu države neizmerna, pa vendarle, ne zaključim z besedami, s katerimi sem začel, da bi bili pripravljeni to storiti še enkrat. In to je nekaj, kar se ne ponovi, torej smo vendarle storili, tako kot je prav, svojo zgodovinsko dolžnost, da smo svojim zanamcem pomagali graditi državo in imamo jo. Hvala. Med iskrenimi ljudmi zbudi
spomnimo se, kako smo teptali zemljo, krotili zveri, podpirali nebo in kričali drug drugemu slovesna povelje, da smo vzdržali v votlini, ki jo je sonce izdolblo v vesoljno temo. Spomnimo se, kako smo votlino razširili s hrbti, da je svet zastokal, višine zaplahutale, globine zaškrtale, strani neba zaupile in himen skrivnosti zakrvavel. In zdaj se spomnimo še velikih prerokb. Rojeni smo za čudeže, hodili bomo po morju, letali po zraku, se žogali z zemljo in jo izgubili v temi, potem pa si poiskali vsak svojo zvezdo. Naj bo ta pesem poziv spod peresa našega rojaka Edvarda Kocbega povabilo predsedniku Republike Slovenije Borutu Pahorju, da kot častni pokrovitelj nocojšnje prireditve stopi pred nas in nas nagovori. Hvala lepa za prijaznost. Spoštovani gospod župan, visoki predstavniki veteranskih organizacij, zlasti tistih, ki so povezane z osamosvajanjem Slovenije in vseh drugih. Gospe in gospode, v zadnjega 3/4 leta hodim kot predsednik republike v luči praznovanja 400-letnice odločitve Slovenk in Slovencev, državljank in državljanov Republike Slovenije pred 25 leti na plebiscitu za samostojno in neodvisno državo in v luči 25. obletnice, 400-letnice razglasitve neodvisne in samostojne države po naši deželi, med našimi ljudmi in govorimo o pomenu našega medsebojnega sodelovanja in enotnosti. Prvič želim to poudarjati za voljo tega, ker narodna enotnost ni bila vselej odlika našega naroda. In je prav, da tako mi, ki smo izkusili eno in drugo ali samostojnost in enotnost, zlasti pa mladi ljudje, tukaj na moji levi in desni, ki niso bili življenjske priče eni ali drugi izkušnji narodnemu razkolu ali enotnosti. Iz obeh, iz razkola kot opomin in iz časov osamosvajanja enotnosti kot spomin, vedo, da smo sposobni Slovenci velikih ravnanj in da imajo v svoji zgodovini razloge za to, da so na naša ravnanja ponosni in da lahko samozavestno gledajo v prihodnost. Drugi razlog, zaradi katerega čutim potrebo, da se z vami pogovarjamo o pomenu sodelovanja in enotnosti, pa so izzivi, ki nas čakajo v prihodnje. Nisem prerok, nisem vedež. Ne moram natančno vedeti, kaj nas čaka v prihodnosti. Imam pa glede tega neko slutnjo, ki jo vsaj pri sebi utemeljujem z nekimi izkušnjami, tako našimi, narodnimi, kot našimi mednarodnimi. Oboje mi dajo nekako slutiti, da znova prihaja čas, po 400-letja, ne vem ali v nekaj letih ali v desetletju, vsekakor pa sem vsaj, kar se mene tiče, trdno prepričan, da tak čas prihaja, ko bomo mi kot narod in kot država, zdaj kot samostojna, neodvisna, poklicani, da bomo znova presojali, kaj je naš nacionalni interes, kaj je v interesu naše države in domovine in kaj želimo glede naše prihodnosti, tako slovenske kot evropske. Prihaja tak čas in rad bi. To je namen mojih pogovorov z ljudmi vse povsod po naši domovini, da sebe in vas, njih, spodbudim k temu, da o tem premišljamo, da nas ni strah razlik, ki jih glede tega občutimo med nami, ker so sestavni del demokratične
družbe, da se o njih pogovarjamo in da se na te nove prelomne časi, ko utegnemo priti, pripravljamo. Tako kot smo pred 25 leti na plebiscitu izkazali enotnost glede ustanovitve lastne države, bo, domnevam, prišel čas, ko bomo morali, in upam, spet enotno, izkazati naše suvereno stališče glede naših prihodnih stremljenj. In takrat bo, to smo se naučili iz naše zgodovinske izkušnje, zelo pomembno, da bomo spet glede tega enotni, da ne bomo razklani. Namreč, tako razklano sredi prejšnjega stoletja, ko je bila Slovenija okupirana in se je znašla sredi druge svetovne vojne, na vse to se je usedla še državljanska vojna in je bila razklana. Tako izkušnja iz osamosvojitvene vojne, kjer ni bilo sodelovanja z okupatorji, kjer smo bili enotni in smo se obranili pred agresorjem enotno. Obe izkušnji nam dajo vedeti, da ne narodna razklanost in ne enotnost ne prijeta čez noč. Razklanost je botrovala dolga doba političnih prepirov, nezaupanja in nesodelovanja. In tudi za narodno enotnost leta 1990 lahko gotovimo, da je botroval daljši čas dialoga, zaupanja in sodelovanja. Pazite, in to se tukaj mnogi dobro spomnite, na prelomu iz 80-ih v 90-ta leta, v času slovenske politične pomladi, priprav prvih demokratičnih volitev, imenovanja Demosove vlade, zasedanja Bučarjevega parlamenta, v tem času je bilo razlik med nami nešteto. Na zadnje so bile povezane tudi s temi občutki glede narodnega razkola iz 50-ih let polpretekle zgodovine. In vendar, smo Slovenci v kratkem času, tako rekoč v enem letu, dovolj odgovorno stopili skupaj, da smo na plebiscidu tako rekoč enotno odločili, da bomo ustanovili lastno državo. In tukaj vas bi rad vprašal, ali si predstavljate, da bi se plebiscit končal z rezultatom recimo 52-48? Tudi če bi se odločili za samostojno Slovenijo, in bi se pokazalo, da je glede tega slovenski narod in slovenski volilec razklan, bi utegnil biti razvoj dogodkov po temu, glede razglasitve samostojne države, glede njene obrambe in glede njega diplomatskega priznanja morda drugačen kot je bil. Tega ne vemo. Ampak ker smo bili enotni, smo ne glede na nehvaležne domače razmere in zelo zahtevne mednarodne razmere, dosegli fenomenalne rezultate, tako takrat, kot kasneje, glede naših narodnih stremenj. Zato pravim, ko bomo znova na zgodovinski preizkušnji, še enkrat ponavljati, ne vem, kdaj to bo, sem pa prepričan, da bo prej ali slej, tako za naš narod, kot za druge v naši širši domovini Evropske unije. Ko bo prišel ta dan in bo zastavljeno vprašanje, moramo biti dovolj pripravljeni na ta izziv, vedeti, kaj takrat želimo in odločiti enotno. Skoraj enako pomembno se mi zdi, da na tako pomembnih prelomnih zgodovinskih mejnikih naroda odločimo enotno, bodi si, da je to prav ali narobe, pravim skoraj, kot da bi z razklanostjo znotraj volilnega telesa povzročili celo vrsto dvomov v to odločitev in tudi veliko zahtevnejšo uveljavitev rezultata, ki je bil dosežen. Zato pa, in s tem zaključujem, je toliko bolj pomembno, da se 25 let kasneje zavemo, da smo ob pravem času na pravem mestu, smo v najbolj povezanem delu Evropske unije, kar pred 25 leti ni bilo samoumevno, smo si želeli, vendar pa je bilo treba to doseči, smo med narodi in državami, ki ta čas najbolj intenzivno sodelujejo in gradijo mir, varnost in blaginjo, ker pa bo prav gotovo zaradi različnih okoliščin
prišlo do preizkušenj, mogoče manj v naši domovini, kot v naši širši domovini, Evropski uniji, bo zelo pomembno, da bomo te procese razumeli, da se bomo o njih sporazumeli navznoter in o njih odločali, morda na referendumu, znova, kolikor je mogoče enotno. Ne morem, gospe in gospodje, tukaj v Gornji Radgoni, ob jubileju, srebrnem jubileju naše države, dovolj povedati, kako pomembno se mi zdi v tem trenutku in v naslednjih letih sodelovanje med nami. Mi smo demokratična družba. Med nami, tudi tukaj, zbranimi na tem prečudovitem trgu, na ta krasen poletni večer, so mnoge razlike. Mnoge so take, da ne bodo nikoli odpravljene. Mnoge so take, ki jih je mogoče preseči z dialogom in sporazumevanjem. So pa tudi take, ki jih je potrebno preseči, če ne želimo, da bi prišlo v usodnih trenutkih našega narodnega razvoja do razkola in da pride do enotnosti. Zdaj je čas, to pravim, to je sporočilo tega nagovora, zdaj je čas, da se zavemo naše odgovornosti za prihodnost teh otrok, koliko so stari, 10-12, da se zavemo, da smo tudi njihovi očetje, stari očetje, da nas skrbi tako za našo, kot zlasti za njihovo prihodnost, da je tako, kot je rekel gospod župan, v naših rokah, da nihče glede naše prihodnosti ne gospodari nad nami, ampak sami sabo, da ne moremo vplivati na celo vrsto drugih stvari v svetu, na eno pa izključno sami, in to je, ali se bomo med seboj sporazumevali, ali se bomo prepirali, ali bomo med seboj iskali tisto, kar nas razdvaja, ali pa bomo krepili tisto, kar nas povezuje, to je v celoti naša odločitev. In če bomo razumeli zgodovinski pomen odločitve slovenskega naroda leta 1990, ko smo se odločili za samostojno državo, izredno fascinantno dejanje, da smo v pol leta uspeli vzpostaviti vse pogoje za razglasitev slovenske države, da smo jo v 10-dnevni vojni ubranili in da smo jo v relativnem kratkem času tudi mednarodno priznali. Samo zato, ker smo imeli jasno definiran naš narodni cilj in ker smo ga skupaj uveljavili, potem vam pravim, v prihodnosti naj bo še tako težka, naj bo še tako zahtevna, ni tako težkega in zahtevnega vprašanja, da ga Slovenke in Slovenci, državljanke in državljani, te lepe države, ne bi mogli obrniti sebi v prid, če bomo enotni. Ne morem povedati, kako zelo pomembno se mi to zdi. Ne vem, kdaj bomo spet poklicani pred obličje zgodovine, da bomo odločili o naši narodni prihodnosti, to da prej ali slej se utegne to zgoditi. Takrat moramo biti pripravljeni. Zato vas z tega kraja pozivam, mene in vse nas, vse tiste, ki toliko bolj odgovorno krojimo naše vsakdanje življenje in skrbimo za prihodnost teh otrok, da razumemo, da bodo enotnosti pripeljalo samo sodelovanje, da ni potrebno, da smo enotni glede vseh stvari in vsak dan, sploh ne. Ampak da pazimo eden na drugega, da ne živimo eden proti drugemu, ampak eden za drugim in če je le mogoče tudi eden za drugega, da razumemo, da nas je 2 milijona in da smo kot majhen narod izpostavljeni velikim spremembam, ampak smo že dokazali v zgodovini, da nas te velike spremembe v mednarodnem okolju ne potisnejo v kot, če in kolikor sodelujemo. In v tem smislu bi rad v luči praznovanj 25. obletnice razglasitve samostojne države, ki je bila mogoča samo zato, ker smo sodelovali, ker smo okrepili vse tisto med nami, kar nam je bilo takrat in nam je sicer skupnega, ker smo razlike med nami pustili za seboj, pred se pa postavili tisto, kar nam je skupno. Sem se odločil kot predsednik republike v luči 25. obletnice referenduma in razglasitve države, dati ljudem, ki na državni ali lokalni ravni, v političnem, gospodarskem, znanstvenem, kulturnem in drugih področjih življenja, krepijo med nami vse tisto, kar nam je skupnega, vse tisto, kar nas povezuje,
slovensko zastavo, simbol naše enotnosti in pripadnosti tej skupnosti. In bi prosil gospoda župana, če se mi pridruži tukaj, da sprejme izraze moje hvaležnosti za vse, kar pod župan in kot skupnost, ki jo vodite, gospod župan, počnete za to, da v teh, kot ste rekli, časih, ki niso samo lepi, ampak so tudi težki, so surovi, za ljudi v stiski, zelo nehvaležni. Skrbite za to, da vendarle vzdržujemo ta občutek skupnosti in pripadnosti, da vzdržujemo vse tiste mostove nad razlikami, ki nas utegnejo borovati, da bo morda še težjih preizkušnjah ne bi ostali na dveh različnih bregovih, ampak da bomo enotni in nerazklani. Zato vam, spoštovani gospod župan, vam kot predstavnikom Gornje Radgone, občine in tega mesta, čudovitega, vročam to darilo, ta poklon, željo in hvaležnost, da tako ostane tudi naprej. Iskren čestit. Spoštovani, z prizorišča zdaj odhajajo praproščaki. Prosim, pozdravimo jih. Praproščaki, meno!